nedeljski polfinale, evropskega pokala. Kaj napoveduješ za nedeljo? Jaz mislim, da bo ena težka tekma, ampak da bili bomo vse, da držimo čim boljši rezultat. Seveda gremo, še posebej doma, gremo samo na zmago, ampak vsi vemo, kakšen renome ima nemška Bundesliga in Gummersbach kot klub. Zato nam ne bo lahko, ampak seveda gremo na zmago.